Dobrodošli v Q&A with Andrej, serija, v kateri postavljamo vprašanja, ki so morda neudobna, težka za odgovoriti ali pa celo skrivnost. V primeru, da gost noče odgovoriti na vprašanje, ima enkrat med celim intervjujem možnost, da pritisne tale gumb. Kar pomeni, da gremo dalje. Glede na to, da je danes Andrej gost, bom jaz prevzela mesto voditeljice. A si pripravljen? Sem pripravljen. Za začetek eno ful preprosto vprašanje. Opiši se za eno besedo. Čemp. Mislim, da tukaj ni nič treba dodajati, niti odvzemati. Čemp. Dobro, to smo vedeli. Na Instagramu in YouTubu smo lahko videli, da si sodeloval z aktualnim sanjskim moškim Blažem. Tako je, potrjujem. Kako imaš pa zdaj kaj mnenje o njem? V bistvu z Blažom sva se spoznala še preden je dejansko šel prišel ven, sva šla na en trening, isto smo takrat posneli YouTube video, potem, ko je pa prišel šel ven, sem mu pa pomagal pri par njegovih snemanih dnevih, v bistvu sem vse to skupaj organiziral, pomagal pri scenarijih, oziroma kar rečemo, spisal scenarije. To je zdaj vse v pretekliku, kaj se je pa pol zgodilo? Dobil sem en projekt pri enemu inštitutu, ne bom zdaj govoril po imensko kermu, ampak v glavnem meni je bil obljubljen denar, mi smo vse videe posneli, jaz sem to vse objavil in na koncu je to plačilo zamujalo, oziroma jaz sem mislil, da ga sploh ne bo. Vsi drugi, ki so sodelovali pri tem projektu, so mi tudi nekak friendi, so mi rekli, ok, Andrej, le, cool, nisi dobil denarja, popolnoma razumljivo, upam, da se situacija reši, pa da en dan dobimo denar. Blaž je bil pa mečkem bolj poseben primer. Parkrat mi je omenil, da sva kolega in jaz nikoli ne bi klical kolega pa mu govoril. Ok, le, Andrej, pri tem projektu so oni tebi obljubili denar, ti si ga pa men. Ti si njemu vedno pomagal za stojn. Ne bi rekel lik za stojn, Blaž mi je pomagal dobiti velik takih povezav z drugimi podjetji, tako da tukaj mi je definitivno pomagal, ampak vidim, kašen pa odnos nekoga, ki mogoče ni tok sam zase delal na socialnih omrežjih, da je zrastel, ampak mu je bilo mečkom bolj dano. Pa obstaja zdaj še kak drug influencer, ki ti gre na živce, pa ne bi želel sodelovati z njim? Vplivneži, ki nimajo nekega pozitivnega sporočila na ta svet, ki nočejo pozitivno mogoče pomagati, motivirati, nasmejati ljudi, se mi zdijo iskreno odveč. Dovolj o tvojih mnenjih, gremo zdaj bolj na taka dejstva. Kratka, okay. Hitro vprašanje. Okay. A te kaj strah? Mečkom. Kakšen je tvoj body count, oziroma s koliko različnimi ljudmi si seksil? S koliko različnimi? Če so punce vse. Moj body count je fija. Dej, lažiš. Ne lažem. Lažiš. Ne lažem, iskren sem. Ok, zakaj je pa tako nizak? To se ti zdi nizko. Kaj misliš, da bi mogel z večjimi? Ja, glede na to, da si čemp. Ne vem, odaj to, da si čemp, pomeni, da moraš z velikimi deliti spolne odnose. Ampak, ja. Všeč mi je ta odgovor. Moje štiri. Fanti, zapomnite si. Daj si izgubil nedolžnost. Uf. Svojo nedolžnost sem izgubil svojo prvo punco pri 16 ali pa 17 letih. To je to? Miš kaj dodal? Ne čutim potrebe, da bi tukaj kaj dodal. A je kakšno podjetje, s katerim nikoli več ne bi sodeloval? Definitivno. Clever Fit. V bistvu s Clever Fitom smo sodelovali tako, da so mi dal prosto stop v fitness in jaz sem v zameno posnel neko vsebino za svoj Instagram. In potem nekega dne, potem, ko sem jaz posnel že celo YouTube video tam, pa kar par ene storijev naredil, so mi napisali, da tako ne bomo mogli več sodelovati. Mene je seveda zanimalo več, zakaj ne, če tako dober laufa. In sem jaz kontaktiral nekoga iz njihovega marketinga. Sem jim povedal svojo idejo, njim se pa ni zdel kul, da jaz hodim v fitness, ki je 25 km stran. Jaz sem na to pozabil, fast forward en mesec, grem jaz v Clever Fit Maribor, kjer me je kolega spustil noter. In potem naslednji dan dobim sporočilo od enega v tej ekipi, zdaj ne vem, če še kar tam noter, kjer me je ena izmed nadrejenih v Clever Fitu Maribor, če ni celo šefica, mečkom tako nespoštljivo pozivala, rekla mi je, da sem samo oklicani influencer, čeprav po mojem mnenju sem delal še najboljše vsebine izmed kogarkoli, ki dela v Clever Fitu. Tako da se mi zdi odnos iz njihove strani totalno nespoštljiv, sploh do nekoga, ki dejansko živi od tega. V bistvu jim čist nič nisi naredil, sam dobro reklamo si jim delal, pa so ti rekli, da si samo oklican influencer in te pač žalali. Yeah, that sums it up. Clever Fit, more like clever s***. Koliko ti plačujejo podjetja za sodelovanje? Jaz o svojih privatnih financah nikoli nisem rad in tudi nikoli ne bom govoril. Bedno. Zdaj, lahko bi pa rekel, da je influencerka na nek način tudi tvoja mami, ker jo v tvojih TikTokih kar velikrat zasledimo. Mami čemp. Kje je pa oče čemp? Oče čemp je živ in zdrav. To lahko potrdim. A je z mami čemp? Ker jaz vem, da ljudje velikrat mislijo, da sta ločena. Ne, moja dva starša nista ločena. Že od otroštva sem se z mami veliko bolj razumela in tudi ona me je tako nekako bolj podpirala in verjela vame, ko sem začel objavljati vsebine na TikTok. In tudi mami je bolj taka za pred kamero. Zabavna, smešna, pa lepa. Po sinu.
Kot smo že danes milijonkrat omenili, so tvoja služba socialna omrežja. Pa si kdaj razmišljal, da bi si jih zbrisal oziroma da ne bi imel več socialnih omrežij? Ja, definitivno, na začetku, takrat, ko še nisem imel dejansko nobenega prihodka iz tega. Potem pa pač vidiš, da tudi denar nekaj dejansko pomeni in če lahko monetiziram tist, kar dejansko rad delam, v čemer uživam, zakaj pa ne bi. Definitivno je bilo tukaj že kar dost slabih izkušenj, mogoče s podjetji in pa z ljudmi tako na cesti, ki se ne znajo obnašati, so nespoštljivi ali pa mislijo, da nisem ta prav človek, da sam snemam TikToke. Celo tvojo kariero oziroma od začetka smo lahko videli, da si nekako sodeloval pa se dost družil z snemalcem Davidom. Kaj pa se je zdaj zgodilo z njim? V bistvu jaz pa David sva nekako se povzela na to sceno, tako da sva kooperativno delala. Kaj to pomeni? Prva stvar, ki sva dobila, je bil Champion projekt. To sva naredila tako, da sva skupaj spisala mail, šla tja na sestank, jaz sem bil predstavljen kot ambasador, on pa kot da bi vodil profil. Potem sem pa jaz čez nekaj časa začel sodelovati s T2 in sem takoj predlagal Davida kot vodjo TikToka, oziroma da ne sploh zaštarte TikTok. Sem spisal mail, v katerem sem ga ekstremno pohvalil in dva meseca kasneje David snemu za T2. Ista zgodba pri Protini.si, sem postal ambasador iz prve OK Rapti TikTok, najmate Davida. Zakaj sem tok predlagal Davida? Ker je odličen snemalec, absolutno oblada TikTok in ker je že on tok meni pomagal, zakaj pa jaz ne bi njemu. Na koncu so imela oba dva svoje razloge, mene je par stvari zmotil, njega je par stvari zmotil in sva zelo profesionalno rekla, ok, veš kaj, te profile, ki še krmava, absolutno cepava, dodatno, naprimer YouTube videi, Instagram in tako dalje, sem se pa jaz od takrat osamosvojil. Naslednje vprašanje? To je to, vse si odgovoril. In kako mi je šlo? Ja, še kar ne vemo, kako imaš na računu. Ja, naslednjič. Čaos! Hvala vam, ker ste si pogledali prvi Q&A with Andrej. Hvala tudi Gaj, ki je bila danes voditeljica. Vi pa v komentar zapišite, koga bi si želel videti, da povabim naslednjič. Ne se pozabiti naročiti na kanal za še več takih vsebin. Lajkite ta video, pa se vidimo naslednji teden. Čau!